Dobro jutro. Vlada je na seznam držav, iz katerih lahko osebe vstopajo v Slovenijo brez omejitev, uvrstila Hrvaško, so sporočili po dopisni seji vlade. Iz poročila Nacionalnega inštituta za javno zdravje namreč izhaja, da je tveganje okužbe z novim koronavirusom v obeh državah primerljivo. Ob tem se je vlada seznanila tudi z informacijo o sobotnih pogovorih med hrvaškim in slovenskim ministrom za notranje zadeve v Ormožu. Vlada tudi soglaša, da obstoječi dogovori s sosednjimi državami, ki omogočajo prehajanje meje za čezmejne dnevne delovne migrante, ki imajo dokazilo o delovnem razmerju v sosednji državi oziroma s podpisano izjavo utemeljijo razlog za prehajanje meje kot dnevni delovni migranti, čezmejne tedenske delovne migrante, ki imajo dokazilo o delovnem razmerju v sosednji državi oziroma s podpisano izjavo utemeljijo razlog za prehajanje meje kot tedenski delovni migranti, ostanejo v veljavi do sklenitve novih tehničnih dogovorov. Odbor Državnega zbora za obrambo je danes obravnaval informacijo o stanju pripravljenosti slovenske vojske za leto 2019. Minister za obrambo Matej Tonin je na seji izjavil, da bo konec meseca obiskal vse poslanske skupine ter jim predstavil spremembe zakona o obrambi, je po seji dejal predsednik odbora Samo Bevk. Odbor za obrambo je na včerajšnji 14. nujni seji obravnaval informacijo o stanju pripravljenosti slovenske vojske za leto 2019, so sporočili iz poslanske skupine SD. Ocena pripravljenosti slovenske vojske za delovanje v miru je za leto 2019 boljša, v pripravljenosti za delovanje v vojni pa ni napredka. Minister Tonin je na seji najavil, da bo poslanskim skupinam predstavil spremembe zakona o obrambi s poudarkom na statusu po dopolnjenem 45. letu starosti. Namreč sprejem zakona o obrambi zahteva dvotretjinsko večino prisotnih poslank in poslancev, zato je sodelovanje med koalicijo in opozicijo pri tem še toliko bolj potrebno, je v izjavi po seji dejal predsednik odbora Samo Bevk. Včeraj smo na Novi 24 TV premierno predvajali oddajo Pogovor s predsednikom vlade. Oddaja je prijela na stotine odzivov, pravi pokazatelj pa je bila anketa po telefonu, v kateri je glasovalo skoraj 5000 ljudi. Za vas smo pripravili nekaj izjav predsednika vlade. Vse, ki si oddaje niste uspeli pogledati, pa vabimo, da to storite na našem YouTube kanalu. Poglejmo nekaj najpomembnejših izjav premierja iz včerajšnje oddaje. Eno teh razlogov, ki je zelo dobro razvijen tudi z teh dveh grafov, je to, da smo izbrali pravo taktiko. Tudi številne druge države so izbrale pravo taktiko, se pravi, nismo računali na to, da se bomo kar prekužili, da bomo tiste najbolj ranljive pač izpostavili visoke smrtnosti v primeru okužbe s koronavirusom. In kar bo preživelo, pač preživelo in bo družba živela normalno naprej. Tako so razlagali Švedi, tako so razlagali še nekateri drugi. V Sloveniji imamo, hvala Bogu, odnos do življenja nekoliko drugačen. In smo izbrali pač taktiko, da se čuva vsako življenje. Sprejeli smo tiste ukrepe, ki smo jih lahko glede na našo zakonodajo. Ključno pa je bilo, da je velikanska večina ljudi razumela, zakaj gre in so te omejitve spoštovali. Slovenija ni razglasila izrednega stanja, Slovenija ni razglasila vojnega stanja, kot je to storila Srbija ali recimo Francija, ne, kjer še vedno veljajo nekatere vojne uredbe. Slovenija ni uvedla policijske ure. Zdaj, parlament je celo proti temu, da bi prostovoljno sledili okužbam preko telefonskih aplikacij. Skratka, uporabili smo verjetno najmilejše ukrepe ali pa najmilejšo zakonsko podlago za ukrepe v celem svetu. Tiste prve tedne ali pa prve dneve, ko je bilo najbolj kritično, je bilo popolnoma jasno, da se je tudi stroka razdelila na tiste, ki poznajo internet in na tiste, ki jih je čas že malo povozil in so govorili o kihanju v rokav in tako naprej. No, tisti, ki so sledili, kaj se dogaja, ki so logično razmišljali, so vladi ogromno pomagali. Če bi Slovenija razglasila, ali pa če bi vsaj dala priporočilo, takrat, ko so se končevale šolske počitnice in ko je bilo mnogo Slovencev v Italiji, tudi zdravnikov, ljudi, ki so delali v
v domovih za ostarele, v šolah in tako naprej. Če bi takrat recimo pristojni v Šarčevi vladi dali samo na svet, tisti, ki se vračate, pojdite v samo izolacijo, 2 tedna ne hodite v službo in tako naprej, po moje ne bi zanesli te okužbe niti v domove za ostarele v Metliko ali v Šmarje, niti v šolo v Šmarje, odkudar se je okužba razširila. Tisto, kar je značilno za ekstremno levico v Sloveniji, je to, da prvič to, kar sama počne, skuša pripisati drugim, ne? In drugič, da stvari poimenuje ravno obratno. Ne? Sej, zgodovine vemo. Ne? Demokraciji niso rekli demokracija, ampak ljudska demokracija. Ne? Ljudstvo ni imelo nikakršne besede, niso smeli voliti, niso smeli ustanavljati svoje stranke, niso smeli svobodno govoriti. Oni mislijo, da lahko, ne vem, uporabljajo to govorico, pa tudi ta dejanja, nekaznovano, da se to njih ne tiče, da vsak, ki se upa upreti, je pravzaprav že fašist, da, ne vem, ne, da je njim to dovoljeno, kar drugim ni, ne glede na to, kaj piše v ustavi in v zakonu. Če gledate v ustavo, je to po ustavi prepovedano, sejanje sovraštva. Če pogledate v zakon, v kazenski zakonik je to kaznivo. Ne? Je to dejanje, ki se preganja po uradni dolžnosti. Če je to dejanje narejeno preko medijev, odgovarja tudi odgovorni urednik. Noben je odgovarjal v preteklih letih, ne vem, je policija ali pa tožilstvo preganjala ljudi, ki so da malo obesli zastavo, ne vem, pokrajine Kranjske. Ne? In so bili kaznovani, celo nekateri s pogojnim zaporom, če se ne motim. Grožnje smrtjo pa, ne vem, jemljajo kot folkloro. Ne. Gledajte, s njim nič proti protestom. Protesti proti vladi so v državi, ki ima ustavo, kakršno ima Slovenijo, in sem glasoval za to ustavo, dovoljeni. Je to nekaj normalnega. Mirni protesti so del ustavnih svoboščin ali pa temeljih človekovih svoboščin. Grožnje smrti pa pač to niso. Ne? Je pa to nekaj, kar gre preko tega, in če se tukaj ne reagira, potem tisti, ki bi moral reagirati, pa ne reagira, postane sokriv. Hkrati pa v tej pomladni napovedi Evropska komisija priznava, da je Slovenija pravočasno ne, sprejela prave ukrepe za omilitev posledic epidemije tako pri prebivalstvu, tako da standard ni bistveno padel ali pa da ne pada. Prav tako prave ukrepe za pomoč gospodarstvu, da se bo hitreje pobralo. In zaradi tega lahko pričakujemo, da to, kar bomo letos izgubili, lahko že drugo leto nadoknadimo, če bomo seveda tudi v drugem polčasu sprejemali prave ukrepe. Če bo takole, kot je napovedano, in če bo ta vlada, bo tako, ne, obljubljam, potem bomo že čez eno leto približno na predkrizni ravni. Se pravi, blaginja bistveno ne bo trpela. To je bila klasična, tako imenovana, lažna novica. Zaradi tega so, ne vem, telefoni pregorevali, klicali so upokojenci, kako to, da pa oni ne bodo dobili. Se so vendar ustvarjali, ali pa so ustvarjali blaginjo, ki jo zdaj branimo in tako naprej. Jaz moram reči, da v nobenem osnutku zakona tega ni pisalo. Ne, v edinem osnutku zakona, ki je bil tudi danes na tej delovni skupini obravnavan, piše, da bodo te bone dobili vsi prebivalci Slovenije, stalnim bivališčem v Sloveniji, ki so stari ali pa ki bodo letos stari najmanj 18 let. V Sloveniji so v nedeljo opravili 479 testov na okužbo z novim koronavirusom. Potrdili niso nobene. Skupaj je tako okuženih 1466 ljudi. Prav tako v nedeljo ni umrl noben bolnik s COVID-19. Doslej so v Sloveniji umrli 104. V bolnišnicah so v nedeljo zdravili 25 bolnikov s COVID-19. 5 jih je potrebovalo intenzivno terapijo, je objavila vlada. V domačo oskrbo so v nedeljo odpustili enega bolnika, doslej skupaj 274. V Univerzitetnem kliničnem centru Ljubljana zdravijo 13 bolnikov s COVID-19, 2 potrebujeta intenzivno zdravljenje. V UKC Maribor se podatki v zadnjih dneh niso spremenili, zdravijo 9 bolnikov s COVID-19, 3 potrebujejo intenzivno zdravljenje. V Sloveniji so doslej opravili 69.842 testov, med 1.466 pozitivnih
pozitivnimi pa je 647 moških in 819 žensk. Danes bo oblačno z občasnim dežjem, jutri se bo postopno jasnilo, vetrovno bo. Poglejmo, kaj še pravijo vremenoslovci. Danes bo pretežno oblačno, občasno bo deževalo. Predvsem popoldne bodo možne tudi posamezne nevihte. Pihal bo veter vzhodnih smeri, na Primorskem šibka do zmerna burja. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 20, na Primorskem do 24 stopinj Celzija. Ponoči bodo še občasne padavine, ki bodo zjutraj oslabele. Najnižje jutranje temperature bodo od 10 do 15, na Primorskem okoli 17 stopinj Celzija. Jutri bo sprva precej oblačno, padavine bodo dopoldne ponehale, najkasneje na jugu. Popoldne se bo postopno jasnilo. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 23, na Primorskem do 26 stopinj Celzija. Gledali ste Prve novice, hvala za pozornost, ostanite dobro in ostanite v naši družbi. Lep pozdrav!